strah in žalost. Bojim se, da se bom okužila, nikamor ne upam iti. Strah me je, da bom izgubila koga od bližnjih. Težko mi je zadnje čase. Večinoma sem sama. Sama s sabo in svojimi strahovi. Pred kratkim sem zaradi korone izgubila prijateljico. In težko verjamem, da je temu tako. Niti na sprehod si ne upam več. Tudi dvigalo ne. Nikoli ne veš, kje se lahko okužiš. Težko mi je, ker sem toliko sama. Sama s sabo. Obdana z negativom. Žalostnimi novicami. Čim se malo slabš počutim, že mislim, da sem zbolela, da sem se okužila. Veste, imam visok pritisk in sladkorno bolezen. Pomeni, da moje zdravje in zdravje mojih najbližjih ne bo več ogroženo.